Da, še prva finalna tekma se je odvila, pa rečo po naših načrtih. Čeprav rezultat, verjetno ni nihče načrtoval, 10-5, to je rezultat za kakšen drug šport, ne za hokej, sploh pa ne za finale državnega prvenstva. Ja, rezultat je res zelo nenavaden, ampak mi smo se pač v garderobi zmenili, če hočemo zmagati prvenstvo, moramo tako eno tekmo v Ljubljani dobiti. Mi smo dobili prvo, tako da glede tega je super, da smo zmagali že prvo tekmo. Zdaj, to razmerje moči na ledu je bilo vidno na strani Jesenice. Je to posledica, ne vem, ritma tekem, ki smo jih imeli v zadnjih dveh mesecih? Gre za motiviranost ekipe ali je bil kakšen drug razlog? Pa jaz mislim, da gre za vse skupaj. Motiviranost skoli tako ni nikoli problem pred Olimpiji, sploh ne. Imeli smo pa dost tekem težkih v play-offu Alpske lige, tako da mislim, da nam je to res pomagalo, da smo igrali solidno. Doma je pa... Treba zmagati, pač. Če ne zmaga v Ljubljani, šteje bolj manj. Ja, normalno. Doma, pred domačimi navijači, zmagati. Nam rekel, da je nujno, ampak bi bilo zelo fajn. Zdaj, kaj verjetno se bo kaj spremenilo, ker tako odprtih vrat, če rečejo, temu ne bo. Ja, to sigurno ne gre pričakovati take tekme, kot je bila v Ljubljani. Tako da tekma bo pač na nož, druga tekma, tako da ja, treba bo biti pozljiv in probati zmagati. Tivoli bil rdeč, vsaj ko se tiče navijača. Nabil se vzdušje, ko ga poznamo tle spod Mežaka. Vreten, se želite vsaj takega, če ne še veliko boljšega, kot je bil v zadnji tekmi proti Asja, ko je dvorana pod Mežak predrmila. Ja, res je. Zelo pohvalno navijače so bili res super včeraj v Ljubljani. Tako da jaz upam, da bojo prišli še v še večjem številu, kukor pri Asjagu, pa da v Podmežaklah spet grmela. Dobro, najlepše hvala in srečno. Hvala.